V folklornem društvu Kres, v katerem v več sekcijah prepeva, igra in pleše več kot 130 ljubiteljev ljudskega izročila, so pripravili folklorni večer. Folklorni večer so naslovili Le naprej sokoli. Z njim so namreč med drugim počastili 120. obletnico rojstva olimpionika in novomeškega rojaka Leona Štuklja. Folklorno društvo Kres je bilo ustanovljeno leta 1975, člane društva pa kljub različni starosti in izobrazbi druži ljubezen do ljudskega izročila, torej plesa, glasbe in petja. Tudi dve otroški skupini imajo v svojih vrstah.